V veliko čast in privilegij nam je, da po 24 letih lahko ponovno doniramo jelko z Kočevske. To jemljamo kot veliko diplomatsko zmago, hkrati pa kot tudi zaupanje naše države in Kočevski. Bivamo v sonaravnem odnosu, ker smo samoomejevalni, smo sodelovalni in pravzaprav so to vrednote, ki bi jih še kako pogrešali danes v tem svetu, v katerem živimo. Zato si želim, da bi ta donacija pomenila tudi opomin, da se vračamo k temu, kar je osnovno, se pravi samoomejevanje, strpnost, skromnost in sodelovanje. Ukolikor bo temu tako, bo svet lepši in tudi nam bo bolj prijetno. Veseli smo, da bo ta smreka del zaika božične zgodbe, ki jo vsako leto obhajamo, ko se spominjamo tega, da Bog ni pozabil na človeka, da prihaja tudi danes med nas in Božič je praznovanje tega velikega, velikega sporočila. Naj bo ponos Kočevski, naj bo spomin Kočevski, naj bo ponos tudi vsej cerkvi in tudi temu dogodku. Zato ob tem želim tudi res vesele božične praznike. Z gozdovi v Sloveniji gospodarimo tradicionalno na način mednarodno priznane slovenske gozdarske šole, ki upošteva tri glavne principe in to so trajnost, mnogonamenskost in sonaravnost. Trajnost pomeni, da iz gozda nikoli ne vzamemo več, kot v njem lahko samo priraste, se pravi na dolgi rok gospodarimo na način, da bomo gozdove pustili zanamcem takšne, kot so oziroma v boljšem stanju. Sonaravnost pomeni, da način gospodarjenja prilagodimo naravi in okolju, da pri tem uporabljamo drevesne vrste, ki so po naravi tukaj prisotne in najbolj prilagojene. Kočevsko je v slovenskem merilu eno najbolj gozdnatih območij. Tradicija gospodarjenja, načrtnega gospodarjenja z gozdom je stara preko 100 let. Veljamo za najbolj ohranjen del narave v centralnem delu Evrope. Najbolj poseben med njimi je pragozd Krokar, ki je od leta 2017 upisan na seznam UNESCO svetovne naravne dediščine. Kot taki so velika večina teh gozdov vključenih v zaščiteno omrežje Natura 2000. Smreka, ki bo krasila glavni trg Vatikana in bo v vsej svoji lepoti in veličini na ogled celemu svetu, je skoraj 8 desetletij rasla v prostranih kočevskih gozdovih na območju Kočevske reke. Imela bo tudi posebno sporočilo v času, ko se spominjamo 30. obletnice neodvisne države. S to gesto želimo v svet ponesti sporočilo o naših gozdovih in odličnem gospodarjenju z njimi. Naj bodo ta drevesa svetov simbol odnosa do narave, medsebojne povezanosti, sočutja do bližnjih ter miru in prijateljstva.